Evo, tole pa je rodovna posest Zlata jama in zdaj bomo sadili drevesa. So že posajene, nekih še bomo, zdaj treba mreže dati. Joško je čisto navdušen. Luna? Jo, že ni navajen na kamero, tam je dole naš sosed, Korel. Evo, tle imamo vrt, tle bo zdaj še ena njiva zraven, bomo česen sadili. Tam je bila ajda, bolj za zeleno gnojenje. Tlele imamo pa vrtiček, visoko gredo, pa kozolec, gore za 8 ljudi za spat, kurišče, drva. To je to. Jaz imam del, rodovno posest delamo. Če me dolcajt, pa lahko pride kopat se jame, tamle po un stran. Bomo še luknje skopali, bomo dali same orehe, zato da nam šel gozd naprej. Ker je že 5-metrski pas gozda. In je treba to umiriti z orehi. Zakaj z orehi? Zato, ker pod orehi nič ne raste. Ja, diplomirani gozdar. Nič ne raste pod orehi. In narediš z orehi živo mejo in gozd ne gre naprej. Aha, duhovito, a ne? V glavnem dela imamo dost. Ajde, bežmo devat, banda.